Naj predstavim najprej na kratko avtorico knjige, to se pravi Lidijo Matthews, rojena Cvitek. Ona je bila sestra mojega očeta, vendar rojena je bila na Dolenjskem, v Mokronogu, kjer je bil njen oče, to se pravi tudi moj ded, sodnik. Torej je nosila v sebi dvoje pokrajin slovenskih, da tako rečem, Koroško in pa Dolenjsko. Najprej so živeli v Mokronogu, potem so se preselili v Novo mesto. Kasneje je moj ded oziroma Lidin oče umrl, ko je bila ona v drugem letniku srednje šole oziroma novomeške gimnazije. Potem je kasneje študirala pravo na ljubljanski univerzi. Takrat ni bilo tako veliko deklet, ki bi se odločilo za ta študij, vendar je bila med njimi, je tudi končala pravo, ampak problem je nastopil s službo, ki je nekako ni dobila. Je bila pa vedoželjna, da tako rečem. Odpravila se je na nadaljnji študij, na izpopolnjevanje v Francijo, čeprav brez vsakih rednih sredstev. Hotela je pač na Sorboni obiskovati določena predavanja. Naneslo pa je, ko je videla, da pač ne bo uspela, da ne bo dobila nobene štipendije, ne jugoslovanske, ne francoske, se je odločila še za kratek skok v Anglijo, kjer je poznala enega izmed svojih sošolcev novomeških. In ta kratek skok se je obrnil v čisto drugo smer, namreč ona se je z njim poročila in ostala v Angliji vse od leta 1933 naprej. Že v tem prvem obdobju je začela pisati za slovenske časopise, ki so izhajali v Ljubljani. Poročala jim je na primer o Shakespearovih krajih in napisala en prispevek pa o Itnu in tem slavnem zavodu. Torej je imela že takrat idejo, da bo kaj lepega napisala o Angliji. Žal v pravu nekako ni mogla delati, čeprav je sodelovala z eno pravno pisarno, kajti slovensko oziroma nemško pravo, ki ga je obvladala, je bilo popolnoma drugačno od anglosaškega, torej z njenim znanjem si ni mogla kaj dosti pomagati. Zdaj pa mogoče še skočimo naprej. Namreč Lida je imela stike z domom preko pošte, preko pisem, ki jih je pisala mami praktično vsak teden. Vidimo, kaj si je želela, na primer te slovenske knjige, ono literature, ki je prevedena v slovenščino in tako naprej. Mama je sicer velikokrat lahko ustregla, ampak tega je bilo vsekakor za Lidine želje malo. Njen mož pa je bil bolj, recimo, realen. Je hotel, da pač samo se uči angleščine, da pozabi na svoj jezik. In tu je bil najbrž kratek stik, namreč že pred vojno sta se razšla. No, njena nadaljnja zgodba je pa seveda tipična, oziroma njena nadaljnja zgodba je prinesla to knjigo, o kateri lahko zdaj govorimo.
namreč leta 1939, ko so bili Angleži edini, ki so se v Evropi upirali kot nacija nemški okupaciji, so iskali ljudi raznih narodnosti, ki bi bili pripravljeni pisati v ameriške časopise v svojih jezikih in pridobivati te, rečemo, relativno majhne skupnosti, kot je bila tudi slovenska skupnost v Združenih državah Amerike, da bi spodbudili in ustvarili eno tako splošno vzdušje v Ameriki, da mora stopiti v vojno, čeprav je Roosevelt prisegel ob tej zadnji izvolitvi, da pač se ne bo podal v nobeno novo vojno več. No, in tako so Lidijo angažirali, da je začela pisati pisma v Prosveto, enega izmed čikaških slovenskih časopisov. So bili v začetku dnevniki, tedniki in tako naprej, malo je nihalo, ni bilo vse skupaj enostavno. No, in Lida se je tu našla, pisala od leta 1939 pa do leta 1946. V začetnih mesecih leta 1939 samo skromno nekaj, je napisala samo skromno nekaj prispevkov, medtem ko leta 1940, 1941, 1942 in 1943 je bilo tu celo več kot en prispevek na teden, ki ga je oddala. No, Lidija je torej pisala med vojno prispevke v Prosveto. Vse te prispevke oziroma vse te izrezke iz časopisa je shranjevala v treh takih velikih zvezkih, ki jih je nekoč hotela pokazati oziroma podariti svoji mami, ki je živela še vedno v Sloveniji oziroma v Ljubljani. Žal se to pač ni zgodilo, ker se po vojni nista mogli takoj srečati in mama je leta 1948 že umrla. Kasneje je prinesla te zvezke v Ljubljano in jih pokazala mojemu očetu, pa še to se pravi bratu, sestri in pa še eni sestrični, in prišli so na idejo, da bi to objavili. To je bilo leta 1976, ko je prinesla to gradivo. Žal pa je Lidija že leta 1977 umrla, ljubljanska srenja, da tako rečem, se pa ni še lotila resno tega pregleda tega dela. No, torej te papirji, te izvezki, te kopije so bile pri nas doma. Ves čas smo vedeli, da bo treba nekaj narediti, ampak kdo se bo tega lotil, je bilo pa vprašanje, ali bo šlo ali ne bo šlo. No, ampak moj oče se je lotil samo toliko, da je Dobro. Kaj še enkrat to? Ne, kar lahko, da vidite tam, kjer ste končali. No, torej, te kopije so pri nas doma bile leta, moram povedati še hec. Moj mlajši brat je igral navdušeno klavir in vsakič, ko je hotel vaditi, jih je moral umakniti iz klavirja in jih dati nazaj. To samo intermezzo. Ampak potem sem se jaz lotila leta 2010, prvič, da tako rečem, pretipkavanja na računalnik vsega tega gradiva. To je bilo sicer mukotrpno delo, ni bilo pa še tiste podpore, ki sem jo imela v zadnjih
v zadnjem obdobju, namreč ni bilo interneta, ni bilo digitalizirane prosvete tega časopisa, torej je bilo treba vse fizično preverjati in nekako v tej prvi fazi sem izgubila voljo. Kasneje, po letu 2019, sem se pa lotila resno in sem rekla, da pač je to čas, da se naredi, rečemo, v spomin Lidije in da se to objavi. Takrat najprej smo se pogovarjali, ali bi njen jezik spreminjali. To je bilo vprašanje za slaviste, ampak meni se je zdelo, da če je bil njen jezik takšen, kot je, majčkeno zastarel, ga ne smemo popravljati. Tudi vse mehke č-je na koncu priimkov smo pustili, ker ona je pisala vedno s trdnim č-jem. Potem smo malo so frizirali njene tekste tudi v ameriški redakciji, to sem opazila, ker določene tekste sem imela Lidin tipkopis plus natisnjeno besedilo in sem se pač držala natisnjenega besedila. Če je bilo nujno, sem dala kakšno pripombo, kaj so v Ameriki spremenili. Namreč Lidija na primer v začetku piše Belgrad, na koncu piše že Beograd, Američani so jo pa vedno na Belgrad spreminjali. To so take podrobnosti. Kaj je zdaj v teh 210 pismih, je težko zaokrožiti na enem kratkem prispevku oziroma v enem kratkih besedah. Namreč tu je ogromno podatkov o vojni, o raketah oziroma bombah, ki so jih spuščala letala, o napadih na primer na Malto, številke so. To je pač ta vojni del tega gradiva. Tega nismo spuščali, se vem, da je za bralce bo to dolgočasno, ampak vseeno. Po drugi strani je tu ogromno podatkov o Londonu, kako se je v Londonu živelo, koliko so imeli možnosti nakazil za hrano, kdo je bil upravičen do tega. Potem je druga stvar, na primer, spremembe v angleški družbi, ki je morala biti drugačna kot pred vojno, kjer pač se je višji sloj živel čisto drugače kot navadni ljudje, da tako rečem. Niso imeli več gospodinjskih pomočnic, ni bilo več hotelov, kamor si se lahko zatekel, kajti bile so omejitve. Potem so pobrali vsa dekleta, ki so bila sposobna za vojno ali pa za delo v tovarnah. Tudi to opisuje. Potem so krasni prispevki o otrocih, ki so jih umaknili iz Londona, ki je bil bombardiran, in piše, kako veseli so zdaj ti edini profitniki vojne, ki lahko skačejo po deželi in živijo z domačimi živali, tako kot je njena mladost potekala na deželi, na Dolenjskem. No, po drugi strani ves čas piše o politiki, jugoslovanski politiki, angleški politiki. Nekaj časa se navdušuje nad kraljem, kasneje spozna, da to pač njegovo razkošno življenje
ni ravno v skladu z vojnim časom. Ves čas se pa prepletajo njene refleksije na domovino, kaj je tam v tem trenutku, kaj je bilo včasih, kaj bo, tudi tu ima ideje, kaj se bo dogajalo, kaj bo novega in kako bo njena Slovenija zopet zrasla. Pripravila sem nekaj odlomkov iz leta 1943, torej zdaj je 80 let od tega, ki malo ilustrirajo vso vsebino knjige. Mogoče bi bil kakšen drug boljši, ampak vseeno. 14. maja 1943 je takole pisala o Angliji. Nihče ne more več reči, da se v Angliji ne vrši danes velika revolucija v socialnem in ekonomskem življenju. Saj ni menda več osebe, ki je ne bi občutila. Da, celo stare, bogate žene, ki živijo v velikih hišah na deželi, si belijo glavo, kdo bo nocoj pomival krožnike, jutri pometal stopnice in hodnike in pojutrišnjem pospravljajo po sobah, ker nimajo pravice za hišno pomoč in nič ne pomaga. Lahko so iz velike hiše, lahko imajo dosti denarja, same se morajo ubijati z veliko hišo ali pa jo pustiti in se preseliti. Pa mislite, da bo potem kaj boljše? Po hotelih in po klubih imajo premalo nastavljencev. Samopostrežba je bolj in bolj uvedena vsepovsod. In potem ne morete ostati dlje kakor en teden v hotelu, ker so vsi tako polni tujcev, da ne smejo držati stalnih domačih gostov. Mogoče en pogled na Dolenjsko, ki se je utrnil, in sicer je to zapisala 12. oktobra 1943. Ampak Dolenjska je taka, ko gre za male vsakdanje stvari, se ji nič ne izplača. Ko gre za veliko stvar, se zberejo vse neslutene podtalne sile in udarijo na dan. Trubar je bil doma z Dolenjske. Ustvaril je prvo slovensko knjigo. Od njegovih časov ta mladika našega življenja je zrasla v tako mogočno drevo, da ga ni naroda na svetu, ki bi lahko pokazal na kaj podobnega. Trubar je bil upornik reformacijske dobe. Za njim so prišli uporniki kmečkih puntov, kmečke čete s polhovkami na glavi. Gorjanski polhi so zalagali to kožuhovino, so požigali dolenjske gradove. Moj rojstni Mokrovnik je gorel takrat. Potem turški boji, Jurčič in njegova muljava in tako naprej. Mogoče je zanimiva tudi tale njena primerjava vojnih časov z pohodom v hribe. Namreč rada je hodila po vseh slovenskih hribih in tudi več Angležev je spodbudila, da so jih prišli pogledat že v času med obema vojnama. 15. septembra 1943 je pisala takole. Letošnji september je 5. vojni september za nas. Polna 4 leta so za nami. 4 leta je dolga doba za človeško življenje. Česa se nismo vsega naučili v teh letih in kaj vse smo doživeli. Kako se počutimo zdaj, v prvem mesecu 5. leta vojne? Ste kdaj plezali na Triglav ali kako drugo visoko goro? Vidite, tako trudno pot navzgor imamo za seboj.
Tik pod vrhom smo, še malo in bomo na njem, in potem le še lahka pot navzdol ali nevarna, dolga pot v dolino. Zdaj bi pa rada predstavila še zgodbo Lidinega drugega moža oziroma Kennetha Matthewsa, in sicer najprej skozi zgodbo, ki jo je zapisala Lidija 19. januarja 1943, ko ga prvič srečamo v tem tekstu. Za sedanjo razstavo Društva škotskih žena je Društvo škotskih žena založilo malo, drobno knjižico Poems from the Slovene, Kenneth Matthews. V tej zbirki je prva natisnjena Prešernova Zdravljica v angleščini. Naj vidijo veliki narodi, Angleži in Amerikanci, kaj je napisal slovenski pesnik pred 100 leti. Kako se čita danes Prešernova Zdravljica, Atlantic Charter, v obliki pesmi, v obliki napitnice. Že takrat so imeli Slovenci take ideale, že takrat so jih Nemci cenzurirali, ker dobro se spominjam, da smo imeli doma faksimile Prešernovih poezij in v njem je nemški cenzor prečrtal verze slovenske Zdravljice. V tem majhnem dogodku je zajeta zgodovina zadnjih 100 let. Škoda, da izvedo veliki narodi šele zdaj za našo Zdravljico. In vendar dobro, da smo jim jo mogli zdaj pokazati. Veliko smo dolžni prevajalcu za njegovo neprekosljivo umetnino, škotskim ženam pa za majhno knjižico. No, tu smo srečali Kennetha Matthewsa, soproga Lidije, ki je tudi deloval na BBC-ju, tako kot Lidija, kar sem morda prej pozabila povedati, in je bil najprej v zunanjem ministrstvu, potem na BBC-ju in tako naprej, sta oba delovala. No, Lidija ga je naučila slovenščine in tako je tale prevod Zdravljice tudi del Lidinega dela verjetno. Izdal je pa tako dobro slovenščino, da je lahko in prevajal in se oglašal v slovenskih oddajah radia BBC že med vojno. Potem imamo poročila, ko je odšel v Severno Afriko, kjer je sodeloval tudi pri časopisu, ki so ga izdajali, sicer Bazovici, s svojimi teksti in tako naprej. To so zanimive zgodbe. No, bil je pa tudi eden oziroma član misije, ki je leta 1944 prišla na Rog in so pač tam sodelovali s partizani. To je njegova zgodba. Zgodba Lidije in Kennetha in njune hčerke Duše se je potem nadaljevala še na Koroškem, kjer so bili člani angleške misije. Tu ne vemo kaj dosti, kaj so bile njihove zadolžitve, razen par utrinkov, da so se srečali z določenimi sorodniki. Ampak to je pač tudi vse. To bi bilo treba verjetno še malce raziskati. Imate še kako pismo, za tisto, ko govori med drugim o jeziku, o slomšku, to, kar se mi zdi. Kje je to? No, 2. marca 1943 piše o jeziku,
o slovenščini, namreč v Londonu ona je iskala, ves čas iskala Slovence, ki bi bili tam, tudi med ameriškimi vojaki, je ves čas iskala ljudi, ki bi prihajali iz Slovenije, iz Jugoslavije, in s temi vojaki se pogovarjala in predstavljala njihovo domovino. Včasih so bili to potomci druga, tretja generacija, ko že niso vedeli več, kaj je. No, ampak tu v Londonu je našla družino, ki je nekoč delala v Sloveniji, na južnem Koroškem, in so bili upravitelji rudnika v Mežici. Njihovi otroci so hodili v slovenske šole, in ko so se izselili iz Slovenije nazaj v Anglijo, so vzeli s seboj tudi te šolske knjige, in Lida si je izposodila in jih prebirala kot veliko svetinjo in izbrala za ta prispevek leta 1943, torej marca 1943, prispevek o slomšku in o maternem jeziku. In takole se glasi: Slomšek o maternem jeziku. Govoril je koroškim Slovencem o Binkoštih 1838. Žalosten in dolgočasen bi bil svet, ko bi govorili vsi ljudje isti jezik. Bog bi prav tako lahko dal vsem ljudem en jezik za ugovorjenje, a Božja modrost tega ni storila. Kdor svoj materni jezik zavrže ter ga pozabi in zapusti, je podoben zmedenemu pijancu, ki zlato v prah potepta in ne ve, kakšno škodo si dela. Slovenski starši, ki znajo slovensko, svojih otrok slovenskega jezika ne uči, so nehvaležni hišniki, ki zapravijo svojim otrokom drago domačo reč, slovenski jezik, ki so jim ga izročili njihovi dedje. Taki očetje in matere so podobni slabim gospodarjem, ki prodajo svoje očetno gospodarstvo, kupujejo druge hiše, a pridejo večji del na beraško palico. Kar je oče dobrega prejel od svojih starih, mora zapustiti svojemu sinu. Kar je mati hvale vrednega se naučila od svoje matere, bo zapustila tudi svoji hčeri. Materin jezik je najdražja dota, ki smo jo dobili od svojih starih. Skrbno smo ga dolžni ohraniti, olepšati in svojim mlajšim zapustiti. Tako, eko.